pozdravljeni. Ponovno je teden okoli in čas je, da vas obvestim o dogodkih naše mestne občine. Brško ne že veste, da je v mestu potekal Elizabeten sejem. Vreme je bilo sila naklonjeno, zato ne čudi, da se ga udeležilo ogromno ljudi. Hkrati sem izvedela, da se je kupna moč na sejmu v primerjavi z lansko leto dvignila. No, sicer pa ste lahko letos prvič sejem spremljali tudi v živo in sicer na portalu mestne občine Slovenj Gradec. Na šolah in vrtcih so 15. novembra obeležili dan slovenske hrane. Za zavedanjem o pomembnosti zajtrka in spoštljivim odnosom do hrane poskušajo učencem prevzgojiti odnos do zdravega okolja in zavedanja o njegovi soodvisnosti. Na učenci so ta dan medse povabili tudi župana mesta občine Slovenj Gradec gospoda Andreja Časa, pa poglejmo, kaj je sam povedal ob tej priložnosti. To je ena boljših akcij, ki jih pač izvajamo v šolah. Gre za to, da otroke v rani mladosti vzgajamo o tem, kako je pomemben zajtrk kot prvi obrok dneva in da pri tem zajtrku tudi hrana kakovostna. Kakovostna hrana pa je vedno lokalno predelana hrana. Sicer pa predvidevam, da ste v kontaktu z različnimi koroškimi predelovalci, pa me zanima, ste torej vzpostavili z predelovalci tudi kakšno pobudo? To se skozi dogaja, pri tem se trudimo tako na lokalni ravni kot na državni ravni, vendar gre počasi, zelo počasi, ker pridelovalci so pripravljeni predelati in ponuditi doma predelano hrano, vendar potrošnik je še premalo zbirčen. Naprimer, avstrijski potrošnik vedno jemlje iz polic avstrijsko hrano, nekakor se ne bo odločil za uvoženo, tudi če je ta cenejša in boljša, pri nas pa seveda potrošniku to še vedno vse eno in zato ne bomo uspeli z povečanjem lokalno predelane hrane v naših obrokih, če ne bomo potrošnika vzgojili. No, ravno to je bilo tudi moje naslednje vprašanje, torej vzgoja na Slovencev v primerjavi z ostalimi državami Evropske unije. Torej, kje vi vidite možnost te vzgoje? Seveda je začetek pri otroci, kot ste že sami na začetku dejali, a vendarle imamo čutek, da smo starši tisti, ki smo potrebni nekakve vzgoje. Najprej pri otrocih, ker otroci tudi starše vzgajajo. In če bojo otroci, ki jemljajo tisto, kar jim učitelj reče za sveto, upozorili starše v marketu, to pa ni slovensko, bojo tudi starši začeli na to gledati. V Slovenj Gradcu sem opazila, da se pravzaprav povečuje prisotnost ekološke tržnice, ta je prisotna vsako drugo nedeljo in tudi soboto v samem Slovenj Gradcu, a vendarle moje vprašanje je torej, kaj konkretno je s tržnico? Žal, tržnica je skoraj popolnoma brez delovanja. V Slovenj Gradcu imamo nekaj stojnic, ki deluje občasno in poskuse ekološke tržnice. Jaz računam, da bomo morda v dveh letih dobili v Slovenj Gradcu res to pravo tržnico, ampak to ne gre zdaj za ne vem kako velike površine, toliko kolikor pač lahko v Slovenj Gradcu računamo, da se bo obneslo. Vendar mora biti prostor ogledno urejen, tržnica mora biti prijeten kraj srečavanja, ne samo nakupovanja, ampak mora biti tisti kraj, ki je v mestu atraktiven. Sama nekako ocenjujem, da predvsem to, da je dnevno prisotna. Tako, ja, se strinjam. Pa še tole, za gradnjo ceste vsakeč znova uničijo torej neka potencijalna polja, torej neke kmetijske površine. Pa me zanima, torej, razmišljate na občini o nekih nadomestilih? Govoriva tudi o potencijalni, recimo, tretji razvojne osine na zadnji. To je bolj kompleksno vprašanje, ne? Ker pri ohranitvi kmetijskih površin ni zadosti, da je samo zakonsko zaščiteno, pa da se ministrstvo za kmetijstvo in okolje briga za ohranitev, ampak bi morali biti v to usmerjeni tudi evropski razpisi. Recimo, kadar gradimo nove poslovne cone ali inkubatorje, karkoli nove torej investicije, ki potekajo in kjer rabiš poseg na novo zemljišče, bi morala biti prednost pri tem, če degradirano zemljišče znova oživiš, revitaliziraš. Ampak tega zdaj ni. Zdaj je tako, da pač je ugodnejše graditi na novi parceli na kmetijskem zemljišču, kot pa da uporabiš malo več denarja, ampak revitaliziraš sive cone, degradirane cone, ki jih je veliko, veliko v vseh mestih. Medtem, ko so nove industrijske cone, poslovne cone prazne in ležijo na njivah, na koruzi in tako naprej. Ne? Še zadnje vprašanje, če se torej vrneva nazaj na današnji dan. Bili ste tako na vrtcu, torej v S8, kot seveda tukaj v prvi osnovni šoli. Konkretno, s čim so vam danes postregli? Torej, kaj je tisto, kar ne nazadnje vsak petek je do naši otroci? Ne vem, če je to vsak dan, ampak danes vsak nam petek. Vsak petek. V vrtcu so nam postregli z putrom, medom, črnim kruhom, bilo je zelo dobro. Na tej osnovni šoli pa vidimo, da še bolj slovenski zajtrk, žganci in kislo mleko in podobno.
Slovengradec je bogatejši še za eno novost, otvoril se namreč zadnji v mreži koroških podjetniških inkubatorjev. Najprej prisluhnimo gospodu Matjažu Zanoškarju, bivšemu županu, ki je v času svojega županovanja začel s tem projektom. Seveda, pred leti je bilo to, ko smo preko strukturnih skladov, preko RAUM-a pridobili sredstva za ta projekt, mrežni inkubator. Mrežni inkubatori so locirani po vseh večjih občinah na Koroškem, to se pravi v Radljah, Dravogradu in v Ravnah. Ta je pravzaprav zadnji, ki se dokončuje, vendar je tudi največji. Takrat smo bili zelo veseli, da smo dobili približno okoli 2 milijona sredstev. S temi sredstvi smo ga tudi lahko zgradili, danes dokončali, seveda vmes so bili zapleti, nekaj že v začetku, nekaj še potem, ko mene več ni bilo, vendar uspešno so končali ta projekt in jaz sem zelo vesel, da je danes tu otvoritev. Mrežni inkubator sam po sebi pomeni veliko priložnost in možnost za mlade ustvarjalce, za mlade, tisti, ki imajo neke ideje in bi želeli ustvarjati. In tu bo prostor za vse te in jaz pripričam, da se bo tu porodil kak novi program, kakve nove stvari, nova proizvodna, ki se bo potem, ko bo inkubirana, silila tudi na druge lokacije in da bo na tak način se ustvarilo nekaj novih delovnih mest v naši mestni občini. No, seveda me je zanimala tudi vrednost celotne naložbe, o tem pa z županom mestne občine Slovengradec, gospodom Andrejem Časom. Natančna vrednost celotne naložbe, tako kot zdaj stavba zgleda, za opremo vred 3 milijone in 34 tisoč pa še nekaj. In kaj inkubator pomeni za našo mestno občino? Inkubator pomeni, da imamo zdaj na področju podpornega okolja za gospodarstvo neko pomembno pridobitev, torej tista mlada podjetja, ki iščejo pogoje in neko podporo za start, za delovanje, se bodo v našem inkubatorju lahko naselila in potem jim nudimo tudi ostale storitve, ki jih mlado podjetje rabi, torej svetovalne storitve, računovodske storitve, izobraževalne storitve, vse to in tudi seveda poceni najem. Torej namenjen je mladim podjetjem, zanima me pa, kakšna je torej kvadratura, koliko je prostorov? 1900 kvadratov uporabnih prostorov, bruto površina 2500 kvadratov. In te površine so tudi že oddane. No, ravno to je bilo moje sledeče vprašanje, torej javni razpis, vse je že oddano, kot ste dejali. Kakšna je pa najemnina in seveda kakšni so stroški? Najemnina je 1 evro, stroški pa so zdaj po neki oceni 3,8 evra po kvadratnem metru, seveda se bo pa med letom videlo, koliko je poraba energije, elektrike in na tej podlagi se potem stroške mesečno ustajujejo. Če sem pravilno razumela razpis, je torej ta 1 evro najemnina se bo s časoma spremenila? Eno leto imajo pravico do te znižene najemnine, potem se najemnina poveča na 2 evra, po dveh letih pa nima več statusa mladega inkubiranega podjetja, ampak more dozoreti in postati resno podjetje. Otvoritvi se je odzval tudi gospodarski minister Stanko Stepišnik, ki je takšno infrastrukturo označil kot zelo pomembno. Še pomembnejše pa so vsebine, ki vodijo v nove izdelke, kot pravi sam. Evropska sredstva tako želimo v bodoče predvsem uporabiti za te podjetniške namene in to je priložnost, ta mrežni podjetniški inkubator, to je infrastruktura, znanstveno-raziskovalna infrastruktura, med drugim tudi centri odličnosti, kompetenčni centri, razne poslovne cone, industrijske cone, podjetniški inkubator, univerzitetni inkubator in ne vem, kaj smo še vse v Sloveniji naredili, ogromno denarja smo dali za to infrastrukturo. Ta infrastruktura pa mora začeti rojevati z znanjem, inovacijami, nove produkte, izboljšane produkte, ki se tržijo na trgu in takrat bomo prišli tudi do delovnih mest in zaposlitve mladih. Po uradnem delu je sledila še novinarska konferenca in beseda se je slej ko prej ustavila tudi pri cestah. Poglejmo. Cesta, infrastruktura je izredno pomembna, predvsem recimo ta tretja razvojna os. Sam največji problem je pridobitev kapitala in kako prvič projekt naredi, da ni teh civilnih inicijativ, ki ti vse pravzaprav zaustavljajo, umestitev v prostor, pridobitev gradbenih dovoljenj, odkup zemljišč, to moraš imeti lasten denar za odkup zemljišč. Potem zadnja faza je pa tista, kako se odločiš za tak infrastrukturni projekt, ali gre za koncesijo, gre za javno-zasebno partnerstvo,
gre samo za državni denar. Naprimer, energetika bi naj imela prednost. Ne? Medtem kot druga prednost v Sloveniji in tudi Evropa podpira so železnice. Na tretji prioriteti so pa ceste. Ne? In jaz vem, da za vas so izredno pomembno, da ste 3 km ceste, tudi ko je tako slaba, ne vem, da smo že enkrat rekli, da jo bojo naredili in mi je obljubil ta... 70, ne 3. Ne, to je na kratko. Drav grad Vič, ja. Ta Fickom je, ko je direktor za direktorata, kaj že DRI, kaj, mi je obljubil to, da bojo to naredili, je rekel, sigurn bo in zdaj, ko sem danes vprašal, pravi, da še neč ni. Zdaj ga pa jaz vprašal. Gospod minister, ni ne tam, ni nekje drugje, kjer so kolovozi. In tule moram jaz poseči to vašo diskusijo, ker to, da infrastrukture ni, je zelo velika ovira razvoju v tudi, naši ja. sredini Koroške. To se strinjam. Od podjetniške kreativnosti pa k kreativnim in poučnim delavnicam, ki jih je Mladinski kulturni center pripravil za otroke. No, o tem pa z animatorko gospodično Petro Vrčkovnik. Torej, za kakšno aktivnost pravzaprav gre? Gre za aktivnost, kjer so združene šport, narava in družba, naučimo se nekaj angleških besed, v bistvu pač druženje s prijatelji, veliko je smeha, energije, pač vse, kar otroci radi počnejo. Tokrat je prva delavnica, kdaj konkretno bodo še potekali in seveda za koliko stare otroke gre? Delavnice bodo potekale vsako prvo in tretjo soboto v mesecu, to pa gre za stare otroke med tretjim in 12. letom. To so velika odkritja malih detektivov, vedno imamo različno temo in različne dejavnosti. No, otroci že vedo, da je današnja tema kmetija, so mi že povedali, tako da me zanima, torej, kaj v sklopu te teme boste danes počeli. Danes se bomo odpravili na kmetijo, tule v starem trgu, kmetija Gams, kjer si bomo gledali, kaj delajo na kmetiji, živali in se poučili v kmetiji. Naučili se bomo tudi nekaj angleških besed v kmetiji, kreativno ustvarjali v kmetiji, malo športnih dejavnosti, pač vse stvari povezane s kmetijo. Tako da bo zanimivo. Ja, upamo, da bo, mislim, da bo zelo. Pozdrav iz Šajnice Peč v Sloveni Gradcu, kjer se bo že čez nekaj trenutkov pričel koncert zasedbe Jure Pukel Trio. No, seveda lahko na začetku povem, da je vodja trija, torej Jure Pukel, študiral saksofon na visoki šoli za glasbo na Dunaju, nato pa študij nadaljeval na slovitem Berklee College of Music v Bostonu, kjer je študiral, lahko bi dejali, dejansko z samimi svetovnimi imeni. Torej, zvezda prve klase, sploh če zamem v zakup vaš zadnji album, torej šesti album, mislim, da za povrstjo, ki je bil cenjen za kar 4 zvezdicami, torej v eni izmed prestižnejših recenzij. Glede na to, da živite tako doma, kot dejansko tudi v tujini, vas sprašujem, kakšen je odnos do glasbe, odnos do džeza v primerjavi torej tujina in Slovenija? Zdaj, če bi primeril Slovenijo z New Yorkom, kjer trenutno živim, je seveda newyorška scena veliko večja in bogatejša, oziroma je to njihova, ko bi rekel, narodna glasba in se s tem niti ne da primerjati, se pravi, New York primerjati s kakršnokoli drugim mestom v pogledu džeza je pač neprijemljivo, primerljivo in zato tudi živim tam trenutno. Jazz se pravzaprav od samega začetka ves čas spreminja, nadgraduje, pravzaprav spreminja morda bolje rečeno. Dan danes lahko pazimo v jazzu tudi recimo zvrsti popularne glasbe. Kakšen jazz preferirate sami? Res je, kot ste rekla, da se jazz nekako razvija, kot seveda vsa glasba, tudi klasična. Sploh zadnjih 30 let ima jazz dosti vplivo, se pravi jazz srka nekako inspiracijo v moderni klasični glasbi, v pop vodah seveda z določenimi mogočimi ritmi, harmonsko seveda v klasiki in pa seveda še vedno ostaja tist swing
feeling se temu reče, ki je nekako osnova džeza in kar se tudi kot nekako razume pod džezom, čeprav dan danes je veliko ne vem, špekulacij, a se še sploh to imenuje džez glasba ali to improvizirana glasba. Tok je vplival, da nekako ni niti več kontrole, kaj vse vpliva. Mislim, da celotna kultura, sociala in vse vpliva na glasbo. Nek teoretični del, malo pod narekovaje rečeno, ste pravkar razjasnili. Kaj pa čustveno, kaj vas konkretno veže na džez oziroma kaj vas privlači? Mislim, da sem se jaz nekako zaljubil v džezovsko glasbo zaradi te svobode, ki jo imaš, ko kreiraš, dobesedno kreiraš v momentu. In pa ta swing, feeling mi je nekako bil vedno blizu, seveda, ko sem odkril to glasbo in mislim, da je to, kar me nekako privlači. V preteklosti ste menda razmišljali tudi o tem, da bi opustili glasbo. Oče je bil tisti, ki vas je prepričal, da ostanete glasbenik. Kaj bi recimo danes dejali očetu? Očetu bi dejal, da seveda hvala, da je mogoče eno leto ustrajal, da končam nižjo glasbeno šolo, kjer sem mislil že nekako pustiti vse skupaj. Ampak je rekel, ne, jaz bom sedel s tabo 20 minut na dan, tako da pride skozi in seveda zato se mu zahvaliti. Je pa res, da tudi cela družina, da me je tudi kasneje bolj vedno podpirala v tem, kar delam in nikoli ni nekako sumila v moje odločitve iti v tujino, se odreči nekim drugim stvarem, ki jih seveda v Sloveniji imamo. In cela družina je nekako stala vedno ob strani in me podpirala v tem. Sicer pa saksofon ni inštrument, s katerim ste začeli v nižji glasbeni šoli? Ne, začel sem z flavtico in s klarnetom kasneje in sem tudi igral klarnet v Rudarski godbi Velenje. Seveda pa sem potem, ko sem hotel že opustiti glasbo, tudi nekak klarnet mi ni bil tako blizu in sem se odločil za saksofon. Sicer pa z današnjim koncertom v Slovengradcu, če sem pravilno obveščena, začenjate slovensko turnejo. Za vse tiste, ki vas bodo danes preslišali, dobesedno, kje in seveda kdaj vas lahko še slišijo. Igral bom ja zelo naslednje 14 dni kar dosti po Sloveniji z različnimi zasedbami, se pravi ne bo vse moje pod mojim lastnim imenom, je ena krajša turnejica z Marko Črnčecem, odličen pianist iz Maribora in z njim delam štiri koncerte, naslednji teden začenjamo v Idriji, potem smo v Ljubljani dvakrat in pa v Kino Metropol v Celju. Sodeloval pa bom tudi še z nekimi drugimi ansambli oziroma glasbeniki. Jan Storjale iz sosedne Italije me je pred dvema letoma povabil sodelovanje in z njimi igram koncert v Gorici, v italijanskem delu Gorice. Potem bom nastopil še enkrat v Gracu in na Dunaju, nastopil pa bom še v Sloveniji na Vrhniki z Zlatko Kavčič trijem. In pa v Ljubljani v lokalu Repete tudi prav tako z Zlatko Kavčičtenjem. In še čisto zadnje vprašanje, besedo ali dve o današnji zasedbi, torej vi in dva še, torej trio, iz kje prihajate, kako da sodelujete, kaj vas pravzaprav povezuje? To sta moja dva dobra prijatelja iz Evrope, poznamo se sigurno že 10 let, pregrali smo, ne vem, že sigurno 100 koncertov, tudi v različnih zasedbah, ne samo v tej zasedbi trio danes. Clemens Markl prihaja z sosednjega Celovca in tam tudi poučuje na konzervatoriju. Odličen bobnar, ki smo se spoznali v Holandiji na študiju. Jaz sem bil na izmenjavi študentov, takrat on je bil redni študent in od takrat nekako dosti igramo in sodelujemo. In pa Milan Nikolič, srbski basist, ki smo se spoznali v Gracu, kjer sem jaz delal mojo magistersko nalogo. On pa živi tam in je odličen basist, tudi trenutno poučuje v Beogradu na novo odprti univerzi. Povezuje pa nas ta nekakšna energija in pa seveda ljubezen do te glasbe. In seveda obilico energije, kot ne nazadnje tudi ljubezni še naprej. Hvala. O kratki zgodovini ter plani za prihodnost pa z programsko vodjo Čajnice Peč gospodom Mihom Klančnikom. Čajnice Peč ima že kar nekaj let zgodovine, v bistvu vmes je bilo recimo ne 5 let premora oziroma se pač ni delovala. Tudi v preteklosti so se že dogajali neki koncerti oziroma pač dogodki razne prireditve. Tukaj zdaj na novo, ko se pa je odprlo, zdaj pa je, lahko rečem, da kar po gostu se delajo neki dogodki, sploh koncerti. No.
skoraj trikrat na mesec, bolj kot eno. Ja. In poleg glasbe prirejate tudi performance, likovne razstave? Ja, delamo približno na ta način, da zraven kakšne razstave še damo kak koncerta, ne, tako da je še neka popestritev na koncu. Načeloma pa ali je razstava posebej ali je koncert posebej, to je pa čisto tak. Danes gostite pravzaprav pomembnega saksofonista, tako v Sloveniji kot tudi pravzaprav širše, svetovno priznanega, torej Jure Pukelj Trio. Odkot naveza, odkot ideja in seveda kaj si pravzaprav obetate od današnjega večera? Ja, na nek način smo tudi ponosni, da lahko prirejamo takšne na nek način legende tudi tukaj. Ne? Naveza, zdaj Jure se pozna s Petrom, lastnikom bivše celi čajnice, tudi te pred kratkim je prišlo do manjše spremembe. Ja, Jure je pisal, da pride zdaj novembra iz New Yorka in smo rekli, to ne moramo spustiti, da naj bomo že naredili nek koncert. In evo, se je zgodilo. Ne? Takole, teden je bil dejansko pester in poln dogodkov. Naj bo tudi naslednji prijazen z vami, do takrat pa le še srečno.